na nitki. Udobno se namesti, nato pa mirno in zbrano prisluhni tej zgodbi o dečku Frediju, ki je odraščal v cirkusu. Njegov oče je bil cirkuški direktor, mama pa se je visoko v zraku vihtela na trapezu. Fredi je za svoje napake vedno krivil druge. Ne stoj na prehodu, je zavpil oče. Vsak čas bodo akrobati pridrveli mimo. Nisem jaz kriv, je zavreščal Fredi. Nihče mi ni povedal, da se bo začela predstava. Spet drugič se je z rolko vozil za šotorom in bum! Podrl voznika motocikla, da je treščil na tla. Nisem jaz kriv, je rekel Fredi, ko se je k lovom pobiral. Nisem videl, da kdo prihaja. Oče je bil besen. Ničkolikokrat smo ti povedali, da se to ne smeš igrati. V cirkusu je nevarno. Fredi je odcepetal v njihovo prikolico. Ni pošteno, je tožil. Potem pa je na polici zagledal staro kristalno kroglo njegove babice. Zdelo se mu je, da oddaja nenavadno svetlobo. Vzel jo je v roke in se zagledal vanjo. Ne skrbi, se je oglasil močan in jasen glas izza stekla. Vedel boš, kdaj narediti, kar je prav. Fredi je presenečeno odskočil. Spustil je kroglo, da je padla. Kar je prav? Kaj to pomeni? In kdo sploh si? Sklonil se je, da bi pobral krogljo. Po njej se je širila majhna razpoka. Nisem kriv, da je počila, je pomislil. Naslednji dan je Fredi že skoraj pozabil na glas. V glavnem šotoru je spremljal predstavo. Sledil je njegov najljubši del. Vsak trenutek se bo mama zagugala na trapezu in... O ne, trapez! Fredi se je spomnil, da je zrahljal eno od podpornih vrvi. Z njo je hotel dražiti klovne, ko bi se odpela. Zdaj ni bilo dveh vrvi, ki bi varno držali trapez, temveč le ena. Mama bo strmoglavila na tla. Fredi je skočil po konci. Mama je bila v nevarnosti in to zaradi njega. Moral je storiti, kar je prav. Stoj! Je zavpil Fredi, ko je pritekel na sredino ringa. Ne hodi na trapez, mami! Ena od vrvi ni dovolj pričvrščena. Jaz sem kriv. Pritekli so klovni in Fredija pošpricali z vodo. Občinstvo je planilo v smeh. Mislili so, da je vse le del predstave. Niso opazili Fredijevega očeta, ki je ponovno dobro privezal vrvi. Veselo so vzklikali mami, ki je varno lebdela v zraku. Pogumen si bil, da si priznal,
kaj si storil, mu je pozneje v prikolici rekel oče. Preprečil si hudo nesrečo, je rekla mama. Fredi je gledal, kako v kristalni krogli utripa majhna luč. Moja krivda je bila, je rekel, zato sem moral priznati in tudi kristalna krogla mi je padla na tla. Vidita, počena je. Najpomembnejše je, da si bil pošten in pogumen, Fredi, je rekla njegova mama. Ponosna sem nate. Afirmacije. Angeli nam lahko pomagajo zbrati pogum, da storimo, kar je prav. Ljudje te bodo spoštovali, če boš priznal svoje napake. Naj te ne premami pretvarjanje, da težava ne obstaja. Že s tem, ko jo boš priznal, se boš nemudoma počutila bolje.